Hola, živijo, danes smo 18. listopada 2018. Lep sončen dan, hvala Bogu. In tlele sem zdaj naletel na en grm večnih gloga. To je za srce in ožilje. In sem ga zdaj v pol ure nabral eno stekleničko, to imamo za 6 ljudi za cel let, da bomo imeli močen srce pa dobro kri. Je pa tako že, ta ni najbolj zrel, mu še malo manjka. Tale je pa zrel, ta je pa že skoraj malo tak bordo rdeč. In tole je super za jest, eno boljšo. Se tudi marmelada z tega dela, zakri to vrhunsko. Moti me eno peško. Precej trdo. Pa bomo posadili. No, to je domača lekarna, kar se tiče za srce. Pa za kri, da boste vedeli. Ajde, živjo.